lahko noč umiti zobki. Slovenska ljudska oslova jajca. Je bil pa en korošec, ki je vozil buče s polja. Poln voz jih je naložil, ga sreča pa tak človek, ki je bil malo neumen. Pravi. No, očka, kaj pa vi tu peljete? Ja, pravi on. To so pa oslova jajca. Oho, oslova jajca? Tega pa še nisem slišal, da bi osel imel jajca. Ja, boste pa zdaj slišali, pravi kmet. Iz tega jajca se izvali osliček, tak ta mladi. Osliček? Se začudi on. O sakramiš, pa bi vi prodali meni eno tako jajce? Ja, jaz ga že prodam, je rekel kmet. Samo precej drago je. No, sta poravnala za tisto jajce, potem pa ta neumni vpraša. Ja, kako se mora pa tole valiti? Ja, pravi oni. To gaš pa gor v breg, pa sedeš njan, pa moraš tako dolgo sedeti, da se osliček izvali. Seveda, ko že nekaj časa sediš, ga moraš pa tudi malo obrniti, drugače ne bo dobro. Bo pa tak, da ne bo oslu podoben. Dobro. Kupi jajce, gre domov z njim. Sede v breg, precej strmo je bilo, pa sedi. Fajfo nabaše, kadi, sedi. Se pa spomni, da bi moral jajce obrniti. Seveda, ko bučo premakne, pa buča zdrsne in gre po bregu, gre on pa gleda, kam mu buča leti. Spodaj je bil palesko grm, in ravno pred grmom štor. Star, ampak še trd drugače. Buča tresku štor, na vse konce je letela. V grmu je pa zajček spal. Pa ravno na zajca pade kos buče. Zajček po konci, za žive in mrtve jo je cvrl tam po polju, ta je pa vpil za njim. Hej, hej, počakaj, se sem jaz tvoj jati. In je verjel, da mu je ošel osliček. Nazaj ga pa ni priklical. Lahko noč umiti zobki.